Lep nebeški pozdrav sem skupaj iz duhovnega ateljeja Potovanje duše. Moje ime je Kristi Žmahar. Lep pozdrav sem tistim, ki nas spremljate prvič in seveda sem tistim, ki nas spremljate že zelo dolgo. To so tedenska sporočila, tokrat v malce daljši obliki, v video obliki, pa tudi v besedilni obliki, tako da boste imeli kaj dvojno pomoč. Pripravili smo vam zanimive vaje in zanimive vsebine. Predvsem pa ta video del, pa še malce neke skrivnosti, ki vam lahko pomagajo v obdobju polne lune, ki prihaja. Povedala vam bom, zakaj bo zanimiva in kako si lahko vi pomagate, da jo energijsko dobro izkoristite, seveda za vse tisto, kar je najlepše in najboljše. Razmišljali smo v tem obdobju, zelo zanimivo je bilo, kot bi se nekdo v vesolju igral nekakšen biljard. Kaj vse se je dogajalo? Se strinjate? Imeli smo obdobje retrogradne Venere in sedaj prihaja retrogradni Merkur. Ljudje včasih vprašajo, Kristi, kaj sploh to pomeni? Jaz toliko tega preberem, pa dejansko ne vem, kaj to pomeni, pa da jaz malce razložim, kaj to pomeni. Gibanja retrogradna, gibanja planetov vedno prinesejo, ne bom rekla izzive, ampak mogoče bom rekla na nek način izzive, ampak dejansko se zdi, kot da nekatere stvari teče bolj počasi ali pa mogoče celo vzvratno, zato se jim pa tudi reče retrogradno gibanje planetov. In če recimo gledamo Venero kot planet ljubezni in Merkurja kot planet komunikacije, potem lahko hitro seštejemo v glavi, kaj to prinaša. Malce zapletov v odnosih, pa malce zapletov v komunikaciji, zato je vedno v takih obdobjih dobro pogledati, kaj počnemo, kako počnemo, če se kaj končuje, dobro spustiti in tako dalje. Predvsem je to obdobje končevanja, ampak to ni nič slabega, kajti v tem obdobju pa prihaja nočna kraljica, ki pa ima za nas čudovito sporočilo in zelo tudi čudovito darilo. In to je polna luna, ki prihaja v torek 11. aprila. Polna luna pa je obdobje, ki je mogoče malce nasprotno, seveda kot retrogradno gibanje planetov, kajti polna luna je tista, ki vse potencira, vse pomnožuje, vse ob njeni pomoči lažje, hitrejše gre. Zato seveda ni nikakršna skrivnost, da vsi duhovni učitelji, menihi in tako naprej, vedno so zelo radi uporabljali moč polna luna, prav tako šamani za zdravilne obrede, zaradi tega, ker je takrat energija dejansko delovala človeku v prid in seveda tudi naravi v prid, kar veliko krat vidimo. Ampak se opazi, da tudi vse potencira. Tako da, ko je polna luna, ko prihaja to obdobje, lahko veliko stvari zmanifestiramo in naš namen se lahko hitro uresniči, vendar moramo paziti, kaj imamo seveda v srcu in kaj imamo v svojih mislih. Kajti v tem obdobju seveda dvomi in skrbi potem niso preveč dobra kombinacija. In danes sem se spraševala, kako bi vam jaz dejansko uspela, poleg da vam dam neke motivacije, včasih je to dovolj, včasih pa tudi ne, bi vam dala rada nekaj malce bolj konkretnega, mogoče neka navodila, ki vas bodo uspela malce bolj voditi, kako bi vi uspeli premakniti sami energijo na pozitivno. In potem, ko sem študirala pomladje, vsi rabimo neka nova krila. Mi smo dobili nova krila, ko smo odprli našo nebeško trgovino Potovanje duše. Vidite, ena izmed lepotic, ki je prišla v našo družbo v to trgovinco, ime je Prenesa in je vila lahkotnega življenja in barvitosti. In ker smo dobili ta nova krila, sem začela razmišljati, koliko je tistih ljudi, koliko vas je tistih ljudi, ki potrebujete nova krila, ki potrebujete se počutiti prav tako, kot je tale lepa vila, barvite, vesele, srečne in tako naprej. In potem sem začela nekako povezovati to našo inspiracijo in sem jo želela združiti z vašo inspiracijo. Ko smo dobili mi te vile, zato sem se odločila, da bo naše tedensko sporočilo pravzaprav ona predala, vam bom malo povedala kako. Ko smo mi njih dobili, sem ugotovila, da ko so jih ljudje prinesli domov, da se je ogromno zgodilo, vse se je premaknilo na bolje, stanovanje je oživelo, pozitivna energija je prišla. Zakaj je to tako? Da, seveda je tudi to tako, zato ker mi jim damo imena oziroma one nam povejo, kako jim je ime, kaj je njihova naloga, zakaj prihajajo. Ampak predvsem smo mi tisti, ki jim vdihnemo življenje, torej govorim mi, kot tisti, ki smo skrbniki teh vil, torej vi, ki ste skrbniki teh vil, ki jih dobite v svoje domove.
pa bom zdaj povedala, kako zgodba sledi naprej. Ko so dejansko naši udeleženci iz otvoritve nebeške trgovine dobili te vile, so ugotovili, da imajo neko fizično orodje oziroma fizične prijatelje, kamor lahko usmerjajo energijo in zato je stvar delovala. Seveda je bil vsak kipec blagoslovljen in vse, seveda z naše strani, ampak predvsem so ljudje tisti, ki so jim vdihnili življenja. In seveda sem jaz potem razmišljala naprej, da mi smo zelo fizična bitja na planetu Zemlja. Ne? Mi smo duhovna bitja, to je dejstvo, ampak dejstvo je tudi in neizpodbitno dejstvo, ne? Je, da smo fizična bitja. Kar pomeni, da najlažje energijo usmerjamo, načrtujemo, preoblikujemo, kakorkoli, če si lahko pomagamo tudi z nečim fizičnim, torej z nečim otipljivim in tako naprej. In sedaj bi vam poleg tiste redne prakse, kot je meditacija o polni luni in tako naprej, rada dala še nekaj malih skrivnosti in tehnik, kaj lahko vi v tem obdobju naredite, da sebi pomagate dvigniti energijo, pri tem pa vam bodo pomagala fizična orodja. Torej, noč polne lune, torek, 11. april, smo sedaj ugotovili, vam svetujem eno stvar. Eni boste z nami na meditaciji, bomo skupaj aktivirali veliko stvari, ampak seveda vsi ne morete priti k nam na to noč. Ne? Zato tisti, ki boste doma, imam par nasvetov. Začnite z energijo delati na tak način, da jo usmerjate fizično. Primer, dala vam bom par nasvetov, ki jih lahko uporabite, ali mojih, ali pa naredite čisto svoje. Recimo, kaj lahko naredite na noč polne lune? Lahko vzamete svečko, mi imamo tukaj eno svečko in date v svečko namen, da ne želite več biti v dvomih in skrbeh in da želite, da dvomi in skrbi ta svečka dejansko požge in naj nekaj novega pozitivnega rodi. Vsakič, ko boste vi v svojem domu prižgali to svečko in ko jo boste videli, bo vaša podzavest prejemala informacijo, da se odreka skrbem in da želite, da se rodi nekaj novega in pozitivnega. Razumete? To so res majhni čudeži, ki jih mogoče tako na prvi pogled ljudje ne opazijo, ampak je dejstvo, da zelo močno delujejo. Kaj bi še lahko naredili? Recimo, lahko bi imeli kakšen listek, kamor bi napisali, kaj želite, da se preoblikuje na pozitivno, pa bi dali recimo zraven kakšne rožice, tisti, ki imajo te vile, radi prinesejo njim, pa jih dajo spodaj. Še kakšna ideja, kaj še lahko razmišljamo skupaj? Recimo, da vzamete kakšno leseno škatljico, pa se odločite, da bo zdaj to vaša angelska šatuljica. Notar spet lahko date liste, kjer preoblikujete energijo, kaj želite, da se novega pozitivnega zgodi. No, to so vse stvari, lahko naredite tudi nekaj čisto svojega. Naši udeleženci so slikali slike, vse živo so se spomnili. Resnično fantastične ideje. Poslikali so kozarce, kjer so gor napisali angelska krila, dali noter vodo in ko so to spili, so držali namen, da preoblikuje vso energijo, ki je bila za njih težka, na pozitivno. Jaz mislim, da to so resnično čudovite ideje, ki jih slišimo, sedaj pa jih predajamo tudi vsem vam. Mislim, da včasih zelo radi fizično delamo, redko kdaj pa fizično in energijsko znamo tudi uspešno združevati, ampak fizično in energijsko združevanje je zelo močno združevanje. Zato vam predlagam, da morda v tem obdobju začnete, a veste, to radi fizično delate, pa delate v službi, pa mogoče delate celo za druge ljudi, pa delate za svojo družino, vse radi delate, ampak naredite nekaj zase. Tisto, kar si res želite preoblikovati, tisto, kar želite, da je pozitivno, naredite nekaj malega fizičnega za to in začnite ob takih večerih, kot so polna luna, kjer manifestacija res deluje, začnite takrat ta orodja uporabljati in boste videli, kako čudovite stvari se zgodijo. Ampak bom pa dodala še dodatno sporočilo, glede na to, da sem jaz kar njo zbrala, da nam bo sporočilo za ta teden dala, zdaj, ko sem malce povedala, kako se lahko usmerijo, vam bom pa še povedala njeno zgodbo. A ne, tokrat, da ne bojo sporočila vedno enaka, bomo naredili malce drugače. Torej, ona je prenesa in ona bi vam zdaj rada za ta teden tudi predala svoje sporočilo. Torej, prenesa pravi takole, moje rojstvo je navdihnila nad angel Ariel, ki poleg ljubezni do živali nosi v sebi tudi vibracijo lahkotnosti, sproščenosti in obilja vseh vrst.
Pravi tudi, da smo ljudje razmišljujoča bitja, ki pa znamo veliko krat preveč analizirati odnose, dogodke in življenje na splošno, zato lahko kaj hitro pademo v skrbi in strahove. In tebi, ki gledaš, svetuje, če se znajdeš v okovih težkega razmišljanja, se sproži kolesje manifestacije, ki pa se ne bati v želeno smer. Zato so tukaj angeli nebesa in tudi ona, zato da nas opomnijo, da vsaka izkušnja prinaša neko novo, dobro spoznanje. Nebesa pomagajo pri tem, da nas ne skrbi preveč, da se določene stvari bodo išle, mogoče ne predvsem tako kot načrtovano, a vseeno se bodo. Pokličite nebesa, pokličite preneso, z besedami pri prošnjo, s fizičnim orodjem, tako kot smo že ugotovili, predajte skrbi, ki vas strašijo in bremenijo. Preoblikovali jih bomo v lahkotnost in veselje, pomembno je le, da zaupate. To pomeni v tem obdobju opravimo delo. Opravimo delo, kot ga opravi narava, ko je mogla se obleči v nove lahkotne in seveda, kot pravi prenesa, barvite barve. To obdobje sedaj za vas. Mogoče se ne zgodi samo po sebi, ampak če boste energijsko delovali in naredili take lepe majhne korake, ob katerih se bodo, boste seveda tudi vi dobro počutili, potem vam vsekakor to pride prav. Tako da sedaj ste dobili malce domačih nalog, so ostalo vsebino, ki pa je v tekstovni obliki, smo zapisali v nadaljevanju tega e-poštnega sporočila. Tisti, ki ste prvič videli samo ta video, pa vam mogoče bo malce manjkalo tisti del, ne, tekstovni, pojdite na našo spletno stran www.potovanjeduše.si in tam po članki najdete še preostal tekst, ki ga predvsem radi zapisujemo za vas, dragi naši prijatelji novinari, resnično smo hvaležni, da te vsebine potem objavljate v svojih časopisih in revijah. Vi vsi naši dragi spremljevalci pa imate tako in video sporočila in nekako smo vas navdihnili s 5 nebeškimi krili za življenje. Pa imate krila odpuščanja, moči, ljubezni in še in še. Pa kratkih vanj in ozaveščanj, vsekakor pa smo vas za ta teden opremili z veliko orodja in z veliko temi malimi, ampak lepimi skrivnostmi. Ko toliko je bilo z moje strani za ta teden, upam, da so vam bila sporočila všeč, uporabite ta teden sebi v dobro, preoblikujte energijo, boste videli, kako zelo se vam bo dvignila. Nekateri boste z mano v torek, vas vabim na meditacijo 11. aprila, tokrat sem si zamislila pravo čarovnijo. Odvrgli bomo vse sence dvomov in se poravnali, dvignili, dobili svoje krila, tako kot prenesa za čudovito večerno meditacijo polne lune. Kmalu pa prihaja vse tiste, ki vas je mogoče sedaj prenesa in njej podobne seveda, ne, navdušila. Za vas, na vašo željo smo ponovili otvoritev naše trgovine, ki bo spletna trgovina, pa tudi fizična trgovina 20. aprila z 10% popustom in s posebnimi darili in posebna brezplačna meditacija za aktivacijo vseh teh izdelkov, vseh teh vel. To je bilo neko tako neverjetno doživetje, ko smo ga prvič naredili 24. marca. Udeleženci so si to zapomnili, aktivirali smo, vile so oživele, hvala, ker ste bili z nami in seveda vabljeni ponovno. To pa ni vse. Imeli smo 8. rojstni dan, tudi nazaj smo imeli 8. rojstni dan. Wow, včasih ne moramo reči, koliko je že čas naokoli in ob tej priložnosti bi se vam rada zahvalila, ker nas spremljate, vi ste naša krila in mi vas radi spomnimo, da imate svoje krila na hrtu, da lahko energijsko seveda letite in spomnite svoje sanje. Hvala za teh 8 krasnih let, trudili se bomo še naprej, individualna srečanja, tečaji, meditacije, vse za vas. Veliko nove energije, veliko sveže energije uporabite tudi vi. Srečno, se slišimo in adijo.